Lepo pozdravljeni. Današnji kozmični simbol je mandala, zdrava spolnost, številka 20. Gre za nenehno izmenjavo spolne energije, dajanja in prejemanja, ki kroži skozi partnerja. Če je v harmoniji, pozitivno vpliva na naše hormone in smo v dobrem stanju, ko se preporuši, imamo težave z zdravjem. S pomočjo te mandale bomo spolno energijo uravnovesili. Med ljubljenjem se izloča ogromno hormona dopamina, ki povzroča prijetnost, užitek in dobro počutje. Spolnost je sveta izmenjava ženske in moške energije z ljubljeno osebo, ki jo izbere naše srce.